Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Pregled dneva. Oddaji za vse tiste, ki želite ostati informirani, a ne marate predolgih novic. Začenjamo tako kot vedno s podatki o koronavirusu. V ponedeljek so opravili 6068 PCR testov na okužbo z novim koronavirusom in pri tem potrdili 2292 okužb. Pozitivnih je bilo tako 37,8% opravljenih PCR testov. V bolnišnicah zdravijo 510 covidnih bolnikov, od tega 131 na intenzivnem oddelku. V ponedeljek je umrlo še 10 covidnih bolnikov. Delež pozitivnih testov je bil tako v ponedeljek za 3,7% točke višji kot dan prej. V bolnišnicah zdravijo 17 covidnih bolnikov, več kot v ponedeljek, na intenzivni negi pa 4 več. Najmlajši bolnik, ki ga v bolnišnici zdravijo zaradi COVID-19, je star le 19 let, najmlajši na intenzivni terapiji pa 35 let. Po podatkih vlade je bilo v ponedeljek cepljenih le 2606 oseb. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je cepljenih 1,183,937 ljudi ali 56% vseh prebivalcev. Med starejšimi od 18 let je z enim odmerkom cepljenih 66% prebivalcev, med starejšimi od 50 let pa 77%. Nadaljujemo z današnjo tiskovno konferenco Nove Slovenije. Na njej je nastopil državni sekretar na Ministrstvu za delo Cveto Uršič, ki je predstavil dejstva, zakaj Nova Slovenija podpira zakon o dolgotrajni oskrbi. Nova Slovenija je stranka, ki vedno poudarja, da je treba spoštovati človekove pravice od spočetja do smrti, da je treba vsakomur zagotoviti dostojno in varno življenje. In dolgotrajna oskrba je pravzaprav to. Ranljivim ljudem, ki potrebujejo pomoč, podporo pri opravljanju temeljnih podpornih storitev, zagotoviti le to. Zakon o dolgotrajni oskrbi je v proceduri že skoraj 20 let. Vse leve vlade so ga obljubljale, nihče pa ga ni uresničil. Ta vlada je zakon pripeljala do državnega zbora. V Sloveniji se zakon o dolgotrajni oskrbi pripravlja že več kot 15 let. Bil sem zraven, ko se je tam v mandatu vlada Dimovskega, ko je bil on minister, prvič pojavila ideja, kako rešiti problem oskrbe, predvsem starejših oziroma teh ljudi, ki potrebujejo veliko podpore. Več kot 110, več kot 115 besedil je bilo poznanih v javnosti. Ta vlada je prevzela odgovornost, se je posvetovala z vsemi deležniki in pripravila predlog zakona, ga sprejela. Prvič se je zgodilo, da je vlada sprejela predlog in ga poslala v državni zbor. Dolgotrajna oskrba je bila ena od prioritet ministra Janeza Ciglerja Kralja. Vse svoje napore je usmeril v zagotovitev dostojnega življenja vsem, ki ne morejo poskrbeti zase. Spomnite se hearinga ministra Janeza Ciglerja Kralja v državnem zboru, kjer je izpostavil tri prioritete svojega dela v mandatu. To je dinamičen trg dela, pregleden sistem socialnega varstva in zagotovitev dostojnega življenja v starosti. In na ministrstvu, v vladi, to delamo. Ta vlada torej ne bo namenjala milijonov evrov za nesmiselne študije, pač pa bo milijone rajši namenila ljudem. To so trenutni vladajoči že dokazali z vsemi ukrepi za pomoč prebivalcem Slovenije. Da so bile v našem mandatu, je bila dvignjena minimalna pokojnina za polno pokojninsko dobo na 620 evrov. Dvignjene so bile invalidske pokojnine. Sprejet je bil zakon, ki ponovno ureja
na primeren način nadomestilo za telesno okvaro. Dvigneno je bilo nadomestilo za izgubljeni dohodek, za enega od starša, ki ostane doma zaradi skrbi za težko bolnega oziroma otroka s posebnimi potrebami. In torej, obenem še dodam, smo zagotovili bistveno več sredstev za institucionalno varstvo. Ta vlada je namenila več milijonov evrov za izboljšanje položaja upokojencev. Prav tako je izboljšala položaj družin, ki jih je levičarska agenda pahnila na rob družbe. Začela je graditi domove za starejše, saj starostniki nimajo več kam iti. COVID-19 je pokazal, da so bivalni pogoji večini domov, predvsem v javnem sektorju, slabi. Zato smo zagotovili bistveno več sredstev, tudi iz evropskih, razpis REACT, 93 milijonov za izboljšanje pogojev iz 4-3 postelnih sob na 1-2 postelni in za tudi za zagotovitev tako imenovanih čistih poti. Obenem smo pa v integrali zagotovili tudi v dveh letih 30 milijonov evrov za nove namestitve. Zadnji javni zavod, ki je bil zgrajen iz integrale, je bil zgrajen tam leta 2005. Predvsem pa bo ta vlada namenila zadostna sredstva za oskrbovalca družinskega člana. Do sedaj so bili ti ljudje spregledani, slabo financirani, ta vlada pa jim bo namenila priznanje in finančno pomoč, ki jim pripada. Predlog je, da se višina dvigne na 1,2-kratnik minimalne plače, če skrbiš za enega, če skrbiš za dva, na 1,5. Ob tem pa se zagotavlja tudi 21 dni počitka za oskrbovalca, torej bo zagotovljena nadomestna oskrba v institucionalnem varstvu. Nadaljujemo z udeležbo predsednika vlade na slovesnosti. Ob odprtju razstave sanje imajo to čudno lastnost, da se včasih uresničijo v pivki. Janša je v nagovoru povedal, da ko smo postali suvereni, smo si pridobili pravico ne samo, da sanjamo, ampak smo dobili v roke tudi državo, kjer smo bili sami gospodar na svoji zemlji. Hvala vsem, ki ste pripravili to razstavo. S tem zelo pomenljivim naslovom, mogoče njem nekaj na koncu. Hvala tudi gospodu direktorju Spiritus Agensu Parka vojaške zgodovine, gospodu Županu za gostiteljstvo. Te pomembne ustanove, ki je na nek način nastala bolj kot samorastnik in se je potem z veliko volje razvijala v to, kar danes je. Janša je opozoril, da je bil odnos države do ohranjanja najpomembnejših spominov zgodovine precej mačehovski. Zahvalil se je vsem tistim, ki niso dopustili, da bi najsvetlejše obdobje našega naroda utonilo v pozabo. Mogoče je bil v teh 30 letih odnos države do ohranjanja spomina na najusodnejši čas našega naroda nekoliko mačehovski, vendar za tisti, ki ste bili gonilna sila tega in še nekaterih podobnih projektov uspel ohranjati spomin pred pozabo. Premijer se je zahvalil vsem, ki pomagajo ohranjati spomin tudi na čas osamosvajanja, tako da so generacije, ki danes rastejo in se rojevajo, sposobne razumeti spremembo in razliko, ker je same niso in tudi nikoli ne bodo doživele. Danes pa ne samo, da že volijo generacije, ki so bile rojene po slovenski osamosvojitvi in tudi po dnevu, ko je zadnji tuji vojak odšel z našega ozemlja, ampak počasi te generacije prevzemajo nase tudi skrb za našo prihodnost in tisti živ spomin, ki v tistem prvem obdobju nadomešča to, kar sicer je naloga muzejev, knjig in recimo v širšem pomenu kulture, ne zadošča več.
Po premijejevih besedah je prav poslanstvo muzejskega dela kulture ohranjanje spomina na dobro in slabo, zato da imamo vsi na razpolago tisto znanje in občutenje, ki človeku pomaga, da zna presojati med dobrim in slabim. In da pozna resnico. Resnica je namreč jasna. Slovenija bi bila brez zmage nad JLA mnogo šibkejša, zagotovo pa tudi ne svobodna. To, kar vidimo danes tukaj, večina tega, kar smo v zelo zanimivih in inovativnih pogajanjih uspeli zadržati tukaj, čeprav po Brionskem sporazumu bi morala jugoslovanska armada imeti možnost, oziroma je imela možnost, sam ni imela tehničnih pogojev za to, tudi zaradi tega, kako smo vodili pogajanje, da to se odpelje sam. Zdaj, če bi to uspelo, potem bi bila slovenska obrambna moč še danes manjša, kajti vsaj tiste tanki T-84 so še vedno v oborožitvi slovenske vojske in so še vedno, lahko rekli, najtežje orožje, ki ga imamo. Razstavo z naslovom Sanje imajo to čudno lastnost, da se včasih uresničijo, so pripravili v Narodni in univerzitetni knjižnici ob 30. obletnici plebiscita za neodvisno Slovenijo. Razstava bo na ogled do pomladi leta 2022. Janša je v nagovoru še dejal, da je v naravi človeka, da sanja. V naravi človeka je, da sanja. Zdaj, naravi svobodnega človeka pa je, da ima možnosti, da te sanje tudi uresničuje. In s tem, ko je Slovenija postala suverena, smo si priborili pravico ne samo za to, da lahko sanjamo, ampak smo dobili v roke tudi državo, kjer smo bili sami gospodar na svoji zemlji, ki se mora truditi za to, da ima vsak posameznik v tej državi, ne glede kje se rodi, ne samo pravico do tega, da sanja, ampak tudi pravico do tega, da lahko te sanje v okviru možnosti, v okviru tega, koliko je sam pripravljen vložiti, truda v to, da se sanje uresničijo, te sanje tudi uresničijo. Zaključujemo pa z državno proslavo ob dnevu suverenosti. Slavni govornec je bil minister za obrambo Matej Tonin. Dejal je, da je dan suverenosti velik praznik za vse ljudi, ki ljubimo svojo domovino. Dan suverenosti je velik praznik za vse ljudi, ki ljubimo svojo domovino. Današnji praznik je priložnost, da se spomnimo vseh, ki so skozi dolga stoletja verjeli v idejo samostojne Slovenije. Z današnjim praznikom slavimo tiste, ki ste z orožjem in za ceno lastnih življenj branili našo mlado državo. Tonin je ocenil, da je bila odločitev za samostojno državo pred 30 leti pravilna, na prehojeno pot pa, da smo lahko upravičeno ponosni. Prav tu, v Kopru, je v noči s 25. na 26. oktober 1991 iz pristanišča odplula ladja z zadnjimi vojaki jugoslovanske armade. Takrat je postalo dokončno jasno, da nam naše samostojnosti in neodvisnosti ne more vzeti nihče več. To je bilo sklepno dejanje vojaške obrambe naše domovine, ki se je začelo 17. maja 1990 z ustanovitvijo manevrske strukture narodne zaščite in se končalo z umikom zadnjega vojaka jugoslovanske armade slovenskega ozemlja. Vojna za Slovenijo je bila tako dokončno dobljena. Po besedah Tonina je takrat postalo dokončno jasno, da nam naše samostojnosti in neodvisnosti ne more vzeti nihče več. Vojna za Slovenijo pa je bila dokončno dobljena. Čas slovenskega osamosvajanja bo sicer po njegovih besedah v zgodovino naroda zapisan z zlatimi črkami. Čas slovenskega osamosvajanja bo v zgodovini našega naroda zagotovo zapisan z zlatimi črkami. Poseben čar tistemu času daje sposobnost povezovanja in sodelovanja kljub očitnim in vidnim razlikam. Politične stranke, institucije, mediji in civilna družba so projekt oblikovanja samostojne slovenske države razumeli kot skupno pot
za katero je vredno na stran postaviti naše vsakodnevne razlike. Plebiscit pa je bila tista najsvetlejša točka slovenskega naroda, ki nas lahko povezuje tudi v prihodnosti. Duh časa se je jasno pokazal tudi na plebiscitu. S pogumom, vztrajnostjo, modrostjo in premišljeno strategijo smo zmogli najti politično pot za uresničitev večstoletnih slovenskih sanj. Sanj po samostojni in neodvisni državi. Prišel je dan, ko so bile dovoljene sanje. Veselje na Trgu republike je bilo nepopisno. A sledil je nov dan, ki pa je bil ključen za preživetje mlade države. Potrebno je reči, da samostojne Slovenije ne bi bilo brez oboroženega odpora. Zato gre na tem mestu moja velika zahvala vsem, ki ste domovino pripravili, da smo se zmogli zoprestaviti agresiji jugoslovanske armade. Predvsem pa gre velika zahvala vsem tistim, ki ste na različne načine sodelovali v obrambi Slovenije, s puškami ali brez. Tonin je ocenil še, da je slovenska vojska v službi domovine in zato ne more biti breme države. Dogodki vojne za Slovenijo nam namreč jasno izpričujejo, da je dobro opremljena in izurjena slovenska vojska ključna za zavarovanje in ohranitev slovenske suverenosti. Kljub vsaj na papirju mnogo močnejšemu vojaškemu nasprotniku je bila odločenost slovenskega naroda po samostojni in suvereni državi sila, ki jo ni bilo mogoče ustaviti. Eno dejanje je vodilo do drugega. Uspehi in zmage so krepili našo vero in nas korak za korakom utrjevali v prepričanju, da nam lahko uspe. Ključno pa je bilo, da je bila teritorijalna oblamba in slovenska milica v okviru projekta manevrske strukture narodne zaščite vojaško pripravljena, da z vojaško silo zavaruje na plebiscitu izraženo voljo ljudi. Državne proslave so se med drugim udeležili vsi štirje predsedniki. Predsednik republike Borut Pahor, predsednik vlade Janez Janša, predsednik državnega zbora Igor Zorčič in predsednik državnega sveta Alojz Kovšca. Tonin se je ob koncu spomnil tudi vseh tistih, ki so na oltar domovine položili svoje življenje. Tudi vojna za Slovenijo je žal rodila tudi tragične zgodbe. Življenje je najdragocenejše, kar imamo, in zato je to največja žrtev, ki jo človek lahko daruje za domovino in prihodne rodove. Moja generacija, žanje sadove vašega dela, žanje sadove samostojne Slovenije, zato smo dolžni izkazovati hvaležnost in tudi negovati spomin na vse junake osamosvojitve. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej. Lahko noč.